Dobro jutro, sem skoraj tako kot švicarska ura, 8.15, telovadba se začne. Če je slučajno kdo prvič danes z nami, moje ime je Hana, sem iz Lidlove vitalnice in pred nekaj dnevi je z vami telovadil moj sodelovec Anže. Če ste nas včeraj pogrešali, nič hudka, na spletni strani lahko najdete video, ki smo ga za vas pripravili. Alen pa Anže pa jaz, tako da lepo googlejte, pejte na Lidl/vitalnica in pogledajte, kaj smo pripravili za vas. Zdaj pa, da ne bomo zgubljali besed, nas čakajo vaje, pretežno za trebušne mišice, ampak vse veste, kako sem, vedno vam moram še zraven nekaj zapakirati, tako da brez skrbi, uporabljali bomo tudi roke, ramenske mišice bodo precej trpele, pa tudi noge pa zadnico, tako da v resnici celo telo s poudarkom na trebušne. Zdaj pa, jaz mislim, da je najboljše, da bomo kar štartali, da ne zgubljamo časa. Najprej se bomo ogreli, potem boste rabili pa eno okrasno blazino ali pol štrček po domače. Zdaj ta moj ni glih pol štrček, je kar velik pol štr, tudi precej težek je. Ampak boste videli zakaj, vi si lahko pripravite dva, enega malo manjšega, enega malo večjega, malo težjega, pa boste pol sproti videli, kaj vam bo glede na vaje odgovarjalo. Zdaj pa kar par minut ogrevanja. Vsake 30 sekund bom zamenjala vajo. Po ogrevanju imamo čas za kozarček vode, oziroma požirk vode, lahko tudi spijete cel kozarček vode zaradi mene. Potem vam pa pokažem naslednje vaje in potem, ko vam jih pokažem, šibamo brez pauze do konca naprej. A prav? Ampak nič bolj, vse je v redu. Evo, kar gremo. 30 sekund, imamo korakanje na mestu. Tisti, ki niste ravno ta trenutek skočili iz postelje, lahko čist lahkotno tečete. A ja, pa še to. Lahko telovadite bosi, lahko ste v supergah. Jaz ne vem zakaj, ampak ker sem doma, sem vedno bosa. Nočete vedeti, kakve barve imam pod plate zvečer, ampak vse zato imamo pa vodo, ne. Se pravi, ovdje, da ne bo zapiskalo, se ustavite. In rišemo kroge s kolenom navzven. Lahko si pomagate z rokami, da lažje dobite ravnoteže. Ali pa se celo uprimete kakšne dele knjižne poličke ali pa mize v kuhni. Lahko tudi stola. Če pa imate dobro ravnoteže, pa kar delite zelo težko. Še par sekund. Gremo na drugo nogo. Kar poskusite že zdaj, malo pozvati, kaj se dogaja z vašimi trebušnimi mišicami. Če takrat, ko dvignete nogo gor, majčki začutite, kaj se tlele spodaj pod našimi majčkami premika. Zdaj po temle kroženju, da vas vnaprej pripravim, imamo cepetanje, da je taka majčken bolj divja, da dvignemo telesno temperaturo. No, to je to. Predstavljajte si, da ste na žurjavici recimo in da vas peče pod podplati in želite čim hitreje pobegati iz te situacije. Pa še vas profila pokažem. Ni treba visoko dvigovati kolena, samo hitri bodite. Potem na cepetanju, da vam že tudi vroče, imamo pa bočne poskoke. Tako je čist majhne. Predstavljate si, da imate na tleh kolebnico ali pa eno vrv, čist tanko in samo skačete čez njo. Če je komu pretežko, lahko samo bočno koraka. Ali pa meni recimo, ker moram še govoriti. Po tehle bočnih poskokih nas čakajo še zamahi z nogo in pa akcija zares. Zdaj, glede teh zamahov, ni treba pretiravati. Naredite tak obseg gibanja, da je vam še udoben, da ga zmorete. Lahko je zaradi mene to samo to.
imate težave z ravnotežjem, tako kot sem že prej rekla, se lahko brez težav, najprej zamenjate nogo, se lahko oprimete, samo to prostora si vzamete, da se slučajno z nogo ne butnete kam. Tudi jaz se moram zbrati. Ravnotežje ni samoumevno. Fino je, če imate aktivirane trebušne mišice, glavo lepo po konci, podaljšku trupa, pogled naravnost, to pomeni pri meni, da moram gledati direkt vas. Dajte malo pomahati, spet preveč govorim. Zamah z nogo naprej, nazaj. Ravno tako pri tej vaji, tako kot pri vseh ostalih, kjer smo majčkim bolj bazirali na ravnotežju, vi se samo oprimite stola in počasi nadaljujte. Jaz imam rada izzive, tako da. Majčkoga tudi, če vas malo zanese, važno je samo, da ulovite ravnotežni položaj. To nogo že naredili. Boš plakati, tako da jo spustimo, a ne? Ne, no, včasih res, takole zjutraj, sem že jaz vedno v akciji, ampak včasih se tudi meni zgodi, da pomešam kakšno vajo, ampak to je v bistvu samo za vaše dobro. Pa za moje v bistvu tudi še naprej nazaj. Če ste kaj lačni, lahko potem na našem treningu greste na lidl.si. V pitalnici imate en kup luškanih receptov. Tale, ki ga imam na TV-ju, je jabolčni riž z jabolki in z orehi. Super zadevce. Sem še teh lepar nihajal, pa smo ogreti. Naredite požirk vode. Skoraj sem oglušila, se oproščam. Pozabila sem dati na tih. Da ne drugega ste se zdaj zagotovo vsi zbudili. Takole, da mi tole zdaj pojačamo. Zdaj smo imeli 30 sekund. Medtem, ko za sam trening bomo uporabila 45 sekund interval. In bomo menjali vajo, se pravi, tako kot sem rekla, vsakih 45 sekund. Ampak da ne pozabim, najprej vam moram vaje pokazati. Se pravi, zdaj v tem trenutku si samo pogledajte vaje, lahko kakšno mečkem poskuste zraven, potem bomo pa brez odmora delali do konca, prav? Prva vaja, ne pozabiti blazino, moram jo pol prav stehtati, pa moj manj dve kilje, pa tri. Prva vaja je korakanje na mesto, s tem, da si v bistvu z blazino določite, kako visoko boste dvigovali kolena. Poskusite blazino držati čim više. Če ne zmorete, lahko primete blazino tudi za uhlčke in počasi dvigujete kolena gor. Če vam je to prav lahko, ko smo rekli, primite blazino od spode in kolena čim više. Če je z nami kak super vrhunski športnik, lahko dela pa to celo v teku. Ampak jaz ne bom, da ne bom soseba zbudila, ja, zgubila. Mogoče bi ga tudi zgubila, če bom še malo poskakala. Se pravi, to je naša prva vaja. Korakanje z dotikom kolen v blazino. Druga vaja. Mošljiva kolena. Če vas slučajno bolijo, si majčkan podložite še dodatno pod koleno. In te vaje jaz pravim, vrši vse svoje težave čez ramo. Se pravi, klečimo na desni nogi, primeš blazino iz strani, izdihneš in poskušaš vršiti blazino čez rame. Ne jo spustiti, da ne boste razbili kakih steklenih predmetov, ampak kar močno, izrazito. Se pravi, to isto vajo bomo potem v naslednjih 45 sekundah ponovili na drugo nogo, tako da ne bom ponavljala še na to stran. Da pravi, zdaj, težave smo vrli čez našo ramo. Če je slučajno ostalo še kaj malo bolj temnih čustov vas, jih lahko sprostite z naslednjo. Primete blazino, stopite široko. Te noge se bomo odrivali, z moje desne,
in poskušate blazino, z blazino močno udariti v koleno in s kolenom v blazino. Zdaj, da ne boste mi oglušeli tam na drugi strani, bom jaz samo nakazovala te udarce s kolenom, vi si pa kar dajte duška doma. Spravi, to je ena stran, potem ponovimo na drugo stran. Sledi ena za izziv, za ravnotežje. Imamo v plazino takole vložnjeno stopalo in jo počasi, čisto počasi dvigovali gor. Ok, to na eno nogo, potem na drugo nogo. Zdaj se bomo končno majčkeno usedli. Se pravi, noge dvignemo na plazino, odložiš. Tako, se pravi, lahko počasi prelagaš oziroma prenašaš noge preko blazine. Če si malenkost boljši formi, pa počasi sočasno premikaš obe nogi levo desno. Ok? Nismo še konc. Še ena, stisneš trebušne, rahlo se nagneš nazaj. Blazino iz desnega boka preneseš na sredino in nad glavo. Odložiš na levo stran. Nad glavo odložiš. Za malo večji izziv boste noge dvigali od tal. Zdaj bom potem med samimi vajami še enkrat se razložila, tako da nič vas ne skrbi, če ste slučajno zdaj kaj pozabili. In še zadnja vaja. Ta je meni to kljuška, nekaj hitro mine. Delali bomo trebušne in hkrati metali blazino v zrak. Tako da pri tej vaji, če že ne prej, povabite zraven svoje otroke, ker je res simpatična. Pa upajte, da ne vržejo blazine previsoko v zrak. Evo, da vam ne sklatijo lestenca iz stropa. Tako, počerpate, pa bomo kar štartali. Se pravi, vse te vaje, ki sem jih zdaj pokazala, delamo brez odmora, 45 sekund vsako. Ko ura za bipka, zapiska, se zadere, zamenjamo vajo. Tik predan se pa časovnica steče, bom jaz že vnaprej opozorila, katera vaja sledi, tako da ne boste čist zgubljeni, prav? Evo. Gremo. Prijmeš blazino, jo držiš visoko in korakaš na mesto. Stisneš trebušne, lopatici so ravno tako povezani skupaj, ne bi tako v grbici. Kar lepo po koncu se držite. Lahko blazino dvignete še više. Višino si določite na ta način, da vam predstavlja izziv, da ni prelahko, pa hkrati, da še vedno brez težav zmorete. Še par dvigan, potem ne pozabite, gremo na kolena, na tak delen izpadni korak in bomo blazino navidezno metali čez našo ramo. Ok, to bo zdaj. Poklekneš, primeš blazino na boku, vdihneš, izdih. Vdihneš, izdih. Čakaj, se vam bom še tako obrnila. Pravi, rahlo diagonalno. In on zgor. Ves čas stisnemo trebušne mišice. Aha, zdaj že morate čutiti drame. Ali pa je samo jaz. Sem včeraj malo preveč klec naredila. Imamo še dobrih 5 sekund. Nadaljujemo z isto vajo, ampak zamenjamo nogo. Super. Zamenjaš, šibaš naprej. Stisneš trebušne. Kar počasi. Če vam je slučajno pretežko, odložite blazino in nadaljujte samo z rokami. Ali pa prosite koga od bližnjih, da vam gre iskat kakšno manjšo. Imamo še dobrih 10 sekund. Potem pa vstanemo. Stopimo široko. Kar delate. Jaz lahko delam in govorimo. In bomo blazino poskušali razpoloviti
na našem kolenu. Seveda se hitamo, ampak tako. Treba je, ali držiš blazino, koleno povlečeš gor, blazino močno zabiješ v koleno. Jaz bom nežna, da ne bo pokalo vse. Če komu pa to pretežko, lahko samo takole. Dviguje nogo, ostali pa kar stopite rahlo nazaj v korak, se od prstov na nogi odrinete in nadaljujemo. Lahko greste počasnejši tempo, lahko greste hitreje in zamenjaš. Se pravi, lažja verzija, nežno počasi, težja. Dvigni roke visoko, prepolomi pol štrček na koleno. Čutite mišice ramen, hrbta, trebušne, najbolj trebušne, ne? Malo še noge zraven. Kar močno. In zdaj naslednja. Se spomnite, izziv. Stopiš na eno nogo, to je zelo kar zakomplicirano. Imamo malo višji srčni trip. Počasi dvigneš gor, počasi spustiš proti tlom. Dvigneš gor, počasi spustiš dol. Ploviš ravno težje. Počasi. Stisni trebušne. In počasi dviguj nogo v zrak in jo kontrolirano spuščaj navzdol. Lahko tudi malinko zgolj stegnete nogo, ali pa je rahlo bolj pokrčite. Menjava druga noga. No. Fokus. Zaglejte se v eno točko pred sabo. Stisnite trebuške mišice. Seveda zraven absolutno tudi čutite sprednje stegenske. Vse te naše pogibavke čez kolk. No, refleksi. Ampak vseeno. Fokus na trebušnih. Malenkost tudi zadnica. Te stojne noge. A moj povštrček je postal namiren. Še 3 sekunde. In potem gremo na tla. Evo, dožiš blazino. Zasedeš. Noga čez. Najprej ena, sledi druga. Če gre, obe na enkrat. Napete trebušne mišice. Ne hitet. Kar počasi. Zbrano. Lahko tudi stegnete noge. S tem se ročica podaljša. In je precej težje. Kar poskusite, če vam je pretežko, se pa vrnete nazaj na pokrčene noge. Oziroma nadaljujete z najenostavnejšo različico. Super. Primeš blazino. Daš na bok. Dvigneš v zrak. Zasučeš na drugo stran. Dvigneš, odložiš. Dvigneš, odložiš. Daj ne biti zviti v gorbice. Poskusite vseeno ohranjati lepo pokončno držo. S pogledom lahko sledite blazini. Še dobrih 10 sekund. Potem se bomo ulegli pa na hrbet. In metali pa v štrček v zrak. Gledaš? Čim še naprej. Mislim, če je glava ne odpade. Iz kadra. Stisneš trebušne. In odrineš. Ojameš blazino. Moramo še natančno metati. Da ne dobim v glavo. Ojameš blazino.
A čutite roke, ne? Poleg trebušnih. Imamo še dobrih 5 sekund. Super. Prva serija za nami. Dobre pol minutke pauze. In potem še bomo še eno. Malo bomo dolgi. Ampak jaz mislim, da je bolj, da zdaj naredimo še eno serijo. Kar dvomim, da bo potem pol nekdo rekel. Ja! Jaz grem pa še enkrat ponoviti ta Hanin trening za trebušne. Tako da nač izgovorov. Pograbi svojo blazino. Imaš še 10 sekund časa. In štartamo s korakanjem. Gremo. Super. Visoka kolena. Ta divji, vse veste, kar v teku. Lahko pospešiš. Vse je pretežko, znižaš. Samo nadaljuj, ne se ustaviti. Razen, če rabiš par vdihov, pa izdihov. Samo še teh le par minut zdržiš, pa si odkljuka telovadbo za danes. Evo. Super. Poklekneš. Stisneš zadnjico trebušne, primeš blazino na boku. In jo želiš vršiti dole čez svojo ramo. Pa ne pozabiti, stisnite blazino skupaj. Tako močno. Da vam ne bo odletela z rok. In zdaj že vidim tisti komentarji, da ne grem raj drva sekat. Pa koliko jaz vem, se drva seka razdol, ne? Ja, super. Menjava. Obrn, da ste lažji. Skor sem noge pomešala. Boh me daj, da bi bila stonoga. Stisneš trebušne. Gled, usmerjena ravnost. Ne se ta blazinca skozi vrti. Se spomnite, kaj je naslednja vaja? Stari bomo razkoračno. In potem poskušali polštrček navidezno razpoloviti na dva dela. Tako da bomo s kolenom močno, no stoj zdaj. Kar šibaš, če je polštrček pretežek, samo odloži in nadaljuj z rokami. Ampak mi zberemo ta težke, a ne? Ja, še to. Čisto vse vaje, ki smo jih delali do zdaj, lahko najdete na YouTube-u ali pa na spletni strani www.lidl.si pod Titanica. Imate prav zavihek. Vad pa doma. In tam imate čisto vse zbrane. Noga visoko. Kar udari s polštrom v koleno. Tako, zdaj sem žrtvovala tri poke. Zdaj bom nadaljevala večkaj bolj nežno. Če je pretežko, samo malo počasniš. Narediš počasneje. Če ti je lahko, šibaš s tempom naprej. Če vam pretežko, dajte se oprijeti
in vse eno počasi. Tudi če je poštoček pretežek, samo stojte na mestu in dvigujte nogo. Še dobrih 10 sekund. Počasi, zbrano. Zdaj, če bi bila nogometaš, bi najbrž brcal na poštoček v zrak in ga ujela na drugo nogo. Nisem. Verjamem pa, da je marsikdo od vas ali pa od vaših partnerjev, pa se lahko s nami pa nam pošlje, noben problem. Bomo veseli vseh vaših odzivov na to našo telovadbo. Časi dviguješ. In potem se morate odločiti, a boste lovili svoje ravnoteže ali blazinico. Še malo. In gremo na tla. Stisneš trebuška, prej se na roke nazaj in prenašaš noge preko blazine. Stegnete. Ni jutranji čaj. Pretaj pa po želočku. Tako se vidi na srečo, tega ne slište. Še dobrih 10 sekund. Potem pa prenašamo blazino iz levega na desni bok, pa hkrati vmes še dvignemo v zrak. Super. Primaš, dvigneš, odložiš, dvigneš. Lahko pohitriš, lahko delaš z umirjenim tempom. Dajte pa pod komentarje napisati, kako vam je šlo. Je v redu, je težko, ravno prav, divje, zaspano. Evo, še zadnjič, večemo pa štrček v zrak, kar visoko vrži, močno vrži. Na trenutek zadrži v jami in še da potem odloži. Ja, samo naravno ga ne vrži, pa ne, kaj je dela kamera. Še 10 sekund. Evo, in smo končali dve serije. Tisti, ki imate čas, gasne tole štopaco, da se ne bo dorilo še naprej. Tisti, ki imate čas, dejte vse še enkrat ponoviti. Ostali, bravo. Super vam je šlo. To je to. Jaz se danes poslavljam od vas. Mogoče bom kar tole blazinco odložila in še od drema na dve minutki. Pa se vidimo jutri zjutraj. 8.15. Ne bom vam še zaupala, kaj sem za vas pripravila. Ne, naj ostane presenečenje. Kaj nastavite si budilko, zjutraj prekite Facebook od Lidla Slovenije, pa telovadimo skupaj. Lep dan! Čau, čau!